Dobar dan, pozdravljeni v imenu svetopisemske družbe. Danes bomo z vami trije bradati može, ker se za svetopisemsko družbo spodobno, ljudje zgledajo mi tako biblično, apostolsko, tako da se posebno za ta nastop nisem obril. Predstavljamo pa pravzaprav eno knjižico, en nov prevod svetega pisma, knjižico Življenje z Jezusom. Življenje z Jezusom, ki lahko dobite tudi tamle na stolnici svetopisemske družbe. Gre pa za poseben prevod, za poskus posodobitve jezika oziroma predstavitev svetopisemskega besedila v sodoben, modern jezik. In predstavlja ga pa so tukaj dva druga bradata moža, Matjaž Črnivc, tajnik svetopisemske družbe, in Jernej Korinčič, ki oba tudi sodelujeta oziroma sta sodelovala pri tem prevodu. Bosta pa tukaj pred vami izvedla en tak pogovor, dialog, prepir, pretep, ne vem kakorkoli. Vem samo to, da ima Jernej vlogo hudičevega advokata, ne čist dobesedno tako, ampak vendarle, da bo mečkom provociral Matjaža in upam, da bo zadeva dokaj zanimiva in duhovita. Jaz bom poskrbel vmes za par literarnih bran, Jezusove prilike v izgubljenem sinu, ki je pa posebna prilika, ker sem jo to priliko sestavil iz šestih prevodov svetega pisma in sem to potem poimenoval šestkrat izgubljeni sin, to bo pa vmes mečkan tako za oddahnitev. Tako da prepuščam besedo kar hudičevemu advokatu in njegovemu zaslišancu. Torej, imam pred sabo tole knjižico Matjaž, Božja beseda, tako uči cerkev, je nespremenljiva. V Svetem pismu jasno piše, da gorje tistemu, ki ga bo spreminjal. Eno piko, če bo kdo premaknil, piše gorje. Vi pa ste si dovolili bistveno več. Niste samo spremenili in popravili jezika, ampak marsikje še smisel ni jasen. Vi ste spremenili prav vse. Če sem lahko odkrit, ste vse skupaj izmaličili do neprepoznavnosti. Ja, dragi advokat, takole je, ne, Božja beseda, moramo vedeti, kaj sploh je. Ne, in Božja beseda niso ene mrtve črke na papirju. Ne. Nikakor ne. Božja beseda je najprej Jezus. Ne, tako se v samem svetem pismu pokaže, da Jezus, ki je prišel med nas, je on sam je učlovečena živa Božja beseda. In tudi sveto pismo ne govori o enih, kaj bi rekel, takih religioznih stvareh zaradi religije same. Govori o enem odnosu. Govori o pravzaprav o eni ljubezni, o tem, da ima nekdo nekoga rad. In to, če imaš nekoga rad, pa pomeni, da se mu hočeš približati, a ne? In če se mu hočeš približati, potem poskušaš se tako pogovarjati z njim, da te bo razumel. In pravzaprav cela ta ogromna zgodba, ki jo vidimo v svetem pismu, ta velik lok, od začetka do konca sveta in vesolja in vsega, govori o tem bližanju, o tem, da se ta Bog, ki je vse ustvaril, se bliža človeku. In prav ta dogodek z Jezusom je tipičen ali pa kritičen trenutek, ko se Bog drastično približa nam vsem. Se pravi, Božja beseda pomeni bližanje Boga k človeku zmeraj, povsod in na različne načine. In zato seveda, ne, smo kristjani zmeraj prevajali Božjo besedo. Za razliko od koga drugega je bilo pa na zmeraj jasno, da to sporočilo ne more ustati v enem zaprtem krogu, ampak gre ven. Gre ven do ljudi, ki so čist druge nekje, ki se nekaj čist drugega dogaja. Ne. Zato je važno, da se sveto pismo, tudi sveto pismo potem, da se zmeri na novo prevaja, da se zmeri išče nove načine, kako ga prinesti v eno normalno govorico. A ne? Ker ne na zadnje, tudi to je res, a ne? Ko so prvi kristjani zapisali sporočilo v Jezus, to veselo novico, ne? In niso zapisali en visok jezik, tak literaren ali pa dostojanstven ali pa vzvišen. Ne, večina tekstov Nove zaveze je napisana zelo preprosto. Uporablja tisto vsakdanjo govorico iz tržence, iz kongresnega trga, iz od navadnih ljudi. A ne? In se pravi, mi smo tukaj na nek način se sam držali tega, kar je že v Novi zavezi. A ne? Tako da, ja, ta naš prevod tle prihaja tako kot tale mlajši izgubljen sin, prihaja razcepan, bos, beden, ampak prihaja nazaj k očetu. Tako da dajmo slišati malo o njem še. In rekel je, neki človek
je imel dva sina. Oče je imel dva sina. En človek je imel dva sinu in v ta mlajši me njima je dejal kočetu, oča, dej meni ta del blaga, kateri meni sliši. Oče, daj mi del premoženja, ki mi pripada. Daj mi delež premoženja, ki mi gre. In oče je razdelil dediščino ter dal mlajšemu sinu njegov del. In razdelil jima je imetje. In v nikar dolgo potle je ta mlajši sin vse skup spravil in je deleč šel v tuje dežele in odpotuje v daljno deželo. Tam je z razuzdanim življenjem zapravil svoje premoženje. Tam je z razuzdanim življenjem pognal svoje premoženje. Z razsipnim življenjem je zapravil premoženje in tam, kaj je srjal svoje blago z nemarnim lebanjem. In tu raztroci premoženje svoje, živeč samopašno. In kadar je on bil vse svoje zapravil, ko je bil vse potratil, ko je vse zapravil, ko je vse porabil, je v tisti deželi nastala lakota. In znašel se je v hudi stiski. In začel je stradati. Začel je trpeti pomankanje. In on je začel pomankanje imeti. In začne sam potrebovati. In on gre in se pritisne k njemu purgarju te iste dežele. In gre in se pridruži enemu izmed meščanov te dežele. Šel se je udinjati, šel je in se usilil nekemu tamkajšnjemu meščanu, ki ga je poslal past prašiče. Ga je poslal na svoje posestvo, na svoje polje, na svojo nivo, te svine pas. Prišel je tako daleč, da se je hotel najesti rožičev. Želel se je nasititi z rožiči, ki so jih svinje jedle in on je želel svoj trebuh z otrobmi, z mekinami napolniti, ktere so te svine jele. Pa mu jih nihče ni dal. Nihče ni dal. Njemu jih ne je nihče dal. Takele otrobe, ne? Bi nam zdaj dal namesto ene ta prave hrane, namesto enih pravih besed. Cirku ima svoje besede, skozi stoletja so se uveljavljale. Milost, Kristus, vera. Zdaj bomo pa to zamenjali. Milost z nekim, kako je že? Nezaslužena dobrota. Nezaslužena dobrota. Vera je, bo kar zaupanje. In tako naprej. Pa to so ja. Častitljivi izrazi, pa kako jih lahko kar zamenjujemo z nečem drugim? Ja, tako je, s temi izrazi je tako, da prav v teh besedah, ki so se tako ustalile že od trubarja naprej, večinoma se sploh niso zamenjale, je tako, da to so najmočnejši izrazi v Svetem pismu. Ne, zakaj jih pol zamenjati? Zakaj? Zato, ker jih je pač enostavno ta raba zamrznila v neko obliko, ki je danes noben več ne uporabil. Vsi noben več danes ne govori o milosti v tem smislu. Ne govori več... Je pogled crkvene dokumente. Ja, ampak ravno zaradi tega se ustvarja vtis potem, da so te dokumenti in te izrazi nekaj pase, nekaj, kar nima veze z vsakdanjim življenjem. Meni se pa tako dobro zdi, če slišem milost. Verjamem, da se zelo dobro zdi, ampak ravno to zdenje povzroča to, da se mnogim drugim zdi, to je nekaj brez veze, to je nekaj paset, kot sem rekel, to je nekaj nerelevantnega. V teh besedah, ravno no te prvi, ne, so jih izbrali točno iz navadnega jezika, iz vsakdanje komunikacije. Ne. Milost pomeni to, da enemu narediš neki zastoj, neki, ker si on ni zaslužil, da si dober do enega, ki je do tebe hudoben. Ne. Pol druge besede, no, vera recimo. Ne. Vera pomeni veliko več, kot sam, da misliš, da nekaj je. Vera pomeni, da zaupaš nekomu. Vera pomeni, da se zanašaš na nekoga, da si osebno zvest nekomu. Da imaš slo, da imaš dokaz o nečem, slo to pomeni ta beseda. Ne, in zdaj, če ti to vse skup pospraviš, potem tak lep termin, ga zapakiraš, mu daš mašanca gor, v mojem narediš samo to, da pač vse skup rata oddaljeno in nerazumljivo. In to je težava, ne, in zaradi takih stvari jaz mislim, da je ta mlad sin se zgubil najprej, ne. In ne vem, dajmo zdaj pogledati, da mu bo ratel nazaj prijeti. Tedaj on spet gre sam v sebe. Tedaj on sam v sebe šel.
teda je šel vase, šel je vase. Ko pa pride sam vse, reče, koliko najetih delavcev mojega očeta imajo obilno kruha? Koliko najemnikov očeta mojega ima obilo kruha? Kruha v obilju, hrane v izobilju. Jaz pa tukaj umiram od lakote. Od lakote ginem, od lakote pogibljem. Jaz pa merjem od lakote konec jemljem. Jaz se hočem ustigniti, jaz hočem ustati gori. Vstanem, pojdem k očetu svojemu. Vrnil se bom k očetu in mu rekel takole, oče, narobe sem ravnal. Grešil sem zoper nebo, zoper nebesa in pred teboj. Jaz sem grešil v nebo, v tu nebo in opred tebo. Užalil sem Boga in prizadel tebe. Nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin. Ne morem reči, da sem še tvoj sin. Nisem več vreden, da bi tvoj sin imenovan bil. Sturi mene, kakor enega tvojega najemnega delavca. Vzemi me za enega svojih najemnikov, zaposli me kot svojega delavca. In on se je vzdignil in on vstane gori, vstane in gre k očetu. Tako se je odpravil domov. Oče ga je zagledal že iz daljave, ko je bil še daleč. Kadar je on še daleč bil, njega oča ga je zagledal in se je usmilil čez njega. Zelo se mu je zasmilil, v srce se mu je zasmilil. Ves ganjen je pritekel sinu naproti, pritekel mu je naproti, pritekel je, ga objel in poljubil. Se mu vrgal okrog vratu in ga poljubil in je njemu okoli garla padal in ga je kušal, ga objel in poljubil. A sin mu reče, ta sin pak pravi njemu, oče, narobe sem ravnal. Grešil sem zoper nebo, zoper nebesa in pred teboj. Jaz sem grešil v nebo, v tu nebo in pred tebo. Užalil sem Boga in prizadel tebe. Nisem več vreden, da bi se imenoval tvoj sin. Ne morem reči, da sem še tvoj sin. Nisem več vreden, da bi tvoj sin imenovan bil. Oče ga je prekinil. Ta oča pa je rekel, je naročil svojim služabnikom, veli hlapcem svojim, svojim služabnikom, brž, prinesite obleko, tisto najboljšo, prinesite sem kaj uno prvo dolgo sukno, najlepšo suknjo, najboljšo obleko, najboljše oblačilo, ta najboljši gvant in ga oblecite in upostavite taj prsten na njega roko in očrevle na njega noge, denite mu prsten na roko in obovalo na noge. Dajte mu prsten na roko in čevlje na noge. Dajte mu prsten in obujte mu sandale. Pripeljite pitano tele in ga zakolite, ter jejmo in se veselimo. Ter jejmo in se veselimo. In jejmo in se veselimo. Ne imejmo eno veselismo, da jemo in se veselimo, ker bomo proslavljali. Zakaj leta moj sin je bil mrtv in je zopet živ postal. Ta moj sin je bil namreč mrtev in je oživel, bil je mrtev in zdaj živi, bil je zgubljen in je najden. Našel se je on, ki sem ga izgubil. In slavje se je začelo. In začno se veseliti, začeli so veselo pojedino, začeli so se veseliti in je začel vesel biti. Ja, sej tako je, kaj na kakšni ohceti, ki bi poslušal, kaj da se dva od cigaretu pogovarjate. Tako je približno, kaj tole bereš, ne? Ja. Kar nekaj na tako pesnjenje, no. Ne vem, lahko, prelahkotno se mi zdi. To je sveta knjiga, to je sveto besedilo. Zakaj? Ja, tako ja. Eno zmišljevanje se mi zdi. Ja, bi verjel, da se ti tako zdi, ne. Sam, da lahko zdaj tele naši bralci tako lepo, mirno uživajo pri branju svetega pisma in se narabijo matrati, narabijo požirati žeblov, da tako rečem, ampak lahko v miru berejo in kar razumejo celo, kaj piše not. Zato smo se mogli hudo pomatrati, dejansko, da dobiš tak tekst, ki jaz gleda, recimo, bolj lahkoten, kot ti praviš, ne, za tak tekst dobiti, ne, rabiš dvojno več ali pa trojno več matranja, kot za nek navaden svetopisanski prevod, ki gleda v grščino, pa pa slovenščino lepo raztegne na uno prokrustovo poslo od grščine in Slovenci ne si pa pomagajo, kakor si hočejo. Ne, mi tle delamo tako, da gledaš, kaj je tam v grščini in se matraš s tistim, se boriš s tistim, se tepeš s tistim, pol ne, pol pa prideš še slovenščine, pol pa treba najti, kako se normalno to pove.
In to pa niti slučajno ni lahko, a ne? Ker nismo navajeni sploh tako misliti in je treba najti navadne izraze. Ne? Tako da tle smo se zelo pomatrali in se matramo še naprej, se to itak sam začetek tega. So nam pa pri tem tudi pomagali, kljub temu, da stvar zgleda tako neresna, kaj praviš, ne? So nam pomagali tudi resni ljudje, ne? Taki, ki pač so usposobljeni za to in tudi uporabljali smo resne pripomočke, ne? Kot so razni biblični komentarji pa tako naprej, se tega je danes dost. Tako da tle vide zelo vara, no, moram reči. In tle se treba vprašati, zakaj pa te starejši brat se tako čudno obnaša? Zakaj je to tako nesprejemljivo? In začeli so veselo pojedino. In začeli so se veseliti. Medtem je očetov starejši sin delal na polju. Ko se je vračal domov, ko se je domov grede približal hiši, in kadar on pride, in ko se gradoč približa hiši, so mu naproti prišli zvoki glasbe in plesa. Je zaslišal godbo in ples. Zasliši on tu petje in v to plesu. In je k sebi poklical teh hlapcev enega izmed služabnikov, enega od služabnikov, enega hlapcev. In vpraša, da bi zvedel, kaj se dogaja. Kaj bi tu bilo? Kaj je to? On pak je njemu povedal. Pojasnil mu je, mu rekel, mu pa reče, tvoj brat je prišel. Vrnil se je vaš brat. Brat tvoj je prišel in oče tvoj je zaklal tele pitano tele, debelu tele, ker je dobil zdravega nazaj, ker ga je dobil nazaj živega in zdravega, da ga je supet zdravega ima. On se je pak razsrdil, on pak je srdit postal. Starejši sin se je razjezil in sploh ni hotel stopiti v hišo. Se razjezi in noče iti noter. Razjezil se je in ni hotel stopiti. Zato je oče prišel ven in ga prepričeval ne pride. Njegov oče je prišel ven in ga pregovarjal in ga je prosil, ter ga prosil. On pa je dejal očetu. Je očetu odgovoril in mu je dejal, polej, toliko let jaz tebi služim. Toliko let že delam zate kakor hlapec. In nikoli nisem prestopil tvojega ukaza, nikoli nisem prestopil zapovedi tvoje. Vedno sem se držal vsega, kar si rekel, in v nej sem tvoje zapovedi nikdar prelomil. Pa mi nisi še nikoli dal kozliča, niti kozlička. Nikoli enega kozla dal, da bi se s prijatelji svojimi razveselil, da bi se poveselil s svojimi prijatelji, da bi z mojimi prijatelji vesel bil. Da bi se jaz bil poveselil s mojimi prijatelji, da bi lahko priredil zabavo za svoje prijatelje. Ko pa je prišel ta tvoj sin, ker je le ta tvoj sin prišel, tale tvoj sin, ki je z ženskami pognal tvoje premoženje, ta tvoj sin, ki je s hotnicami zapravil tvoje premoženje, ta tvoj sin, ki je z vlačugami uničil tvoje premoženje, ta sin tvoj, ki je zažrl premoženje tvoje z vlačugami, le ta tvoj sin, kateri je tvoje blago s kurbami požrl, kateri je svoje blago s kurbami sedjal, ti zanj zakolješ najlepše tele, pitano tele, tele pitano, debelo tele. Oče pa mu je odvrnil, otrok, sin, sin moj, poslušaj, ti si vseli z menoj, ti si vedno pri meni in vse, kar je moje, je tvoje. Vse moje je tvoje, vse, kar imam, je tvoje, kar je moje, tu je tvoje. Gostiti in poveseliti pa se je bilo treba. Poveseliti in zradostiti, veseliti in radovati. Ti bi pak imel vesel in od dobre volje biti, ker je bil ta tvoj brat mrtev. In je užival. Zakaj je le ta tvoj brat, ki je bil mrtev in jo zopet živ postal? Zdaj le pa se je gotovo treba veseliti in proslavljati. Našel se je tvoj izgubljeni brat. Bil je izgubljen in je najden. Izgubljen je bil in se je našel. In jo je zopet najden. Ja pa, ima sploh ta stvar imprimatur? Ima nihil lobstar? Kaj pravijo škofe na tako stvar? Jaz ne morem verjeti, da oni tako reč kako tolerirajo in druge avtoritete. A se sploh zmenijo za tako tole početje, tega ne morejo odobravati? Ja, v bistvu kar se zmenijo. Tako je, ne.
Težava je v tem, da mi pri nas res nismo vajeni česa tazga, ampak ne na zadnje po svetu pa obstaja ogromen takih prevodov in dejansko, kaj ne rečem, vse resne cerkve podpirajo take prevode in katoliška cerkva in razne protestantske cerkve in ostale. Ampak papež pa ne more tega prenašati, po mojem. Ja, no, ravno tale Frančišek, ki je zdaj prišel, ne, preden je postal papež, je prav posebej napisal priporočilo za en točno tak prevod v španščino, ki se imenuje prevod v aktualni jezik. Zakaj? Zato, ker je videl, da taki prevodi enostavno so za določene ljudi, tukaj gre predvsem za mlajše, pa za ljudi enostavno, ki niso bliz cerkvi, so taki prevodi potrebni in jih rabaš in sploh ni druge možnosti. Ne? Zdaj ne, ali bi bil rad ti zdaj bolj papežki od papeža, ali kaj se mi zdi. Je pa tako, no, da tudi pri nas so to lepo podprli, škof Koprski je celo napisal predgovor in tako naprej, tako da nimajo oni problema s tem, zato ker vidijo, da je pač za določeno rabo, a ne, so take stvari potrebne, ne, ker čist gre za to, da nekaj, kar je mrtvo, da postane živo spet, ne, tako kot smo slišali, ne, gre za to, da je eno sporočilo, ki je doslej bilo zaklenjeno v enih mrtvih besedah, da se ta koda skreka. Pa da to rata spet dostopno širši javnosti, da lahko ljudje absorbirajo to sporočilo. Tako, zdaj preden navalite na stojnico svetopisanske družbe in vzamete v roke to knjižico Življenje z Jezusom, se pravi svetopisanski prevod v sodobnem jeziku, mi dovolite še izgubljenega sina v sodobnem svetu. Nek človek je imel dva sina. Imel je tudi ženo, a to zdaj ni važno. Čeprav žena je umrla že pred leti v prometni nesreči. S fantoma se je v nedeljo do popovdne vračala z izleta, za katerega si on, oče, ni utegnil vzeti časa, se je vodil malo gradbeno firmo, Knauf sistemi, in se je kot podizvajalec udinjal mnogim večjim gradbenim firmam. Za naročnika se je včasih delalo noč in dan, tudi v nedeljo, če je bilo treba. Se je delam za vas, je večkrat rekel, da boste oblečeni in siti. Tisto nedeljo je gradbišče zapustil predčasno. Sredi avtoceste je v soju policijskih in gasilskih luči identificiral ženino truplo, predno so jo pokrili s temno plahto, nato pa fanta, ki sta bila stara 4 in 6 let, le rahlo upraskana in v šoku, vzel naročje in odpeljal domov. Fanta sta rasla. Oče je skrbel za njo po svojih najboljših močeh, nič ima ni manjkalo. Nič. Razen mame, kdaj pa kdaj. Neprestano pravzaprav. Starejši je bil priden v šoli, upisal se je na arhitekturo. Mlajši pa je v srednji šoli našel družbo sebi podobnih luzerjev in začel raziskovati spolnost, alkohol in mehke droge. Nevedno in ne nujno v tem vrstnem redu. Doma je še komaj kaj spregovoril. Besede imajo svojo težo. Teže, ko so, manj se jih izreče. Oče je začel moliti, fant pa je klel. In na dan, ko je dopolnil 18, je vlomil blagajno v očetovi firmi in z mesečno plačo vseh zaposlenih pobegnil od doma. Najprej nekaj dni pri prijateljih, potem pa naprej, proti morju, Koper, nato nekaj mesecev Trst. Očetov denar je kupnel. Predvsej ga je preprosto razdal med prijatelje. Večino ga je šlo za drogo. Tu v Trstu je prvič poizkusil heroin. Poskus je bil uspešen, navadil se je. Ko je denarja zmanjkalo, spet naprej, v Milano. Prijatelj naj bi poznal neko bratrančevo bivšo, ki naj bi jih brez dvoma sprejela in tako so spali na prostem. Na železniških postajah, v parkih, vežah, za smetnjaki, na to Piacenza, Padova, Livorno. Mehke droge je že kdaj zamenjal za trde, telo je zahtevalo odmerek in ker denarja ni bilo, je tudi kradal, če je bilo treba. In treba je bilo. Namišljena svoboda se je spremenila v resnično suženstvo, prijatelji so odšli ali pa so bili zaprti in kar na lepem je ostal sam. Telo pa je hotelo svoj odmerek. Zato se je tudi prostituiral, če je bilo treba. In treba je bilo. Včasih je pomislil na dom, na mamo, na brata, na očeta. Mislil je, en odmerek stane toliko kot 15 opek. Kvadratni meter tlakovcev, ena knauf plošča, žakelj cementa. Mislil je na delavce, ki jim je ukradel plačo in jim je en odmerek pomenil par kil kruha, riža, nove čevlje. Telo pa je zahtevalo nov žakelj cementa. Tako je obležal v neki ulici, v smetnjakih, s prevelikim odmerkom v krvi. In našli so ga smetarji, 2 južnoafričana in Turek.
Poklicali so policijo in rešilni avto. Ko se je zbudil v bolnišnici, ki se je morda res zgolj po naključju imenovala bolnišnica Božjega usmiljenja, so ga vprašali, ki dela persona voj večina posjamo avizare, avkjamare, koga lahko obvestimo od vaših bližnjih, koga ne pokličemo. In rekel je očeta, kome ki? Kjamate il padre. Bilo je v petek, pozno po noči, ko je zazvonil telefon. Oče se je usedel v avto in vozil kot nor do Livorna, dobrih pet ur, divjih pet ur, norih pet ur. Po prstih previdno je stopil k postelji, kot bi se bal, da bo spet pobegnil. V shujšenem telesu, v upadlem obrazu, je le s težavo prepoznal svojega sina. Minilo je 10 let, minila je mladost, minil je strah. Prijel ga je za roko. Sin je odprl oči in ko ga je zagledal, jih je hitro spet zaprl. Oprosti, oče, odpusti. Sin moj, samo da si živ. V soboto dopoldne je spet zazvonil telefon, bil je starejši sin. Dobro, pa kje si ti? Livorno. Kje? A si nor? Sem. Nor, od sreče, tvoj brat je živ, našel sem ga. Tu zraven mene je, ga boš pozdravil, ti ga dam na telefon. Pa ti veš, kateri dan je danes? Se zavedaš, da je danes moj poročni dan? Tule stojimo pred cerkvijo, vsi te čakamo, ti si pa... Ko te je pred 10 leti ta junkie oropal in si skoraj šel v stečaj, sem te jaz reševal svojo štipendijo. Vsa ta leta sem bil ob tebi in ti pomagal, medtem ko se je on potikal, Bog ve kje. Danes, ko te potrebujem, ko želim, ko prvič v življenju nekaj želim od tebe, da si z mano, se pa on pojavi in ti že tečeš. Če te ni klical 10 let, bi lahko počakal še en dan. Sin moj, veš, da te imam rad. Vse moje je tudi tvoje. Ampak tvoj brat je živ. Oprosti mi. Poljubi nevesto v mojem imenu, sin moj. Ko boš imel otroke, me boš mogoče razumel.